ko govorimo o televizijskem programu ali pa o gledanju televizije, se veliko krat spomnimo na neko sproščeno poležavanje v kauču ali nekem udobnem fotelju. V resnici gre pa za veliko, veliko več. Ne? Televizija je nek medij, ki nas pravzaprav združuje, ki ustvarja neke skupne teme in na ta način tudi povezuje skupnost, kar je še posebej pomembno v tem našem atomiziranem času, ko pravzaprav razpademo na posameznike, na individuume, ki nimajo več nekih skupnih tem. Televizija pa ravno ustvarja ta skupni prostor, neke skupne teme pogovorov, nekaj zanimivega, okrog katerega se pravzaprav lahko zbiramo. Kakovosten program, kot je Pop TV, seveda počne še veliko, veliko več. Ne gre samo za neko sprostitev, za neko kratkočasje, ampak Pop TV pravzaprav naša življenja prinaša, tako smo temu rekli, navdušenje, ker nas aktivira, ker nas spodbuja, da poskušamo neke nove korake, ker nas opogumlja, da stopamo na neke nove poslovne poti, ker v nas vzbuja sočutje, da so človeka, nas povezuje v nekih dobrodelnih akcijah. Sami pri sebi smo opazili eno zanimivo zadevo, to navdušenje, to prinašanje, bi rekel, neke osebnega angažmaja pri ustvarjalcih programa Pop TV se vidi tudi v končnem rezultatu. To je enostavno ta strast do ustvarjanja dobrega, kakovostnega programa, do nečesa, kar ljudi premakne, je enostavno vidna v končni oddaji.